društvo, fotoklub Murska Sobota je nastal pred 10 leti. In po začetnem zagonu, ki je trajal 5 let, to je bilo še v dobi analogne fotografije, se je članstvo precej zmanjšalo in pač je prišlo do ene dejansko krize. Šele v zadnjem letu, v zadnjih 2 letih smo nekatere člane, ki smo ostali še odprej, vzeli digitalno fotografijo za svojo in smo pravzaprav vse sile usmerili v to področje. Organizirali smo nekaj tečajev digitalne fotografije v okvir Mika in ravno z teh tečajev smo dobili nove člane. Tako zdaj, ob tej 10. letnici imamo 25 aktivnih članov in na tej razstavi v študijske knjižnice razstavlja 20 članov, kar je zelo velik uspeh in sem kot predsednik fotokluba pozitivno presenečen. Obenem pa v današnjem času dobe interneta smo to razstavo prvič postavili tudi na internet, tako je na naši spletni strani fotoklub.ms.si ta razstava zdaj tudi na ogled. Za tiste pač obiskovalce, kateri naprimer ne pridejo v knjižnico ali pa ne pogledajo naše razstave, ki imamo občasno tudi v BTC-ju, v prvem nadstropju, v trgovini Mars. Vse te aktivnosti, ki so še zdaj naprej dogajale, torej nove razstave, vse te informacije so obenem objavljene tudi na naši internetni strani, tako je dejansko za internet povezovalni medij in jaz sem prepričan, da je internet pripomogel tudi k našemu povečanju članstva. Obenem pa digitalna fotografija, kot sporednica internete, je dala našem društvu novi zagon. Na tem mestu bi se pravzaprav mogel zahvaliti vsem novim članom, ki zdaj sestavljajo jedro kluba, tisti starejših člani, ki smo se preusmerili na digitalno tehniko, oziroma so se preusmerili, smo dejansko zdaj v manjšini, pač kako je bilo povedano, ostale člani, ki so nekako se ponašli samo v analogni fotografiji, so pa danes nažalost izven našega društva, mogoče še ustvarjajo, po moji oceni pa pravzaprav ne ustvarjajo več. Tako vsi, ki vas še zanima digitalna fotografija in bi želeli svoje znanje izpopolniti ali pa pokazati pa samo svoje fotografije in dobiti potrditev za že doseženo delo, ste to povabljeni, ko se nam pridružite. Stava v študijski knjižnici, ki nas pravzaprav prikazuje, kako bi se fotografi izrazili v najlepši luči, je na ogled 14 dni. Tako vsi ste to povabljeni, ko se zamete par minut časa, se sprehodite do knjižnice in pogledate razstavo.